Živo, sem Gregor Potočnik, sem rekreativni športnik in rad se ukvarjam s kolesarstvom. Letos grem na zimske olimpijske igre v Pyongyang. Ampak ne kot športnik, temveč kot del gostinske ekipe v slovenski hiši. Prostor slovenske hiše bo osrednje stičišče vsega povezanega Slovenijo v času olimpijskih iger. Da bodo gostje vedno dobro postreženi, da bodo začutili odlično slovensko kulinariko in gostoljubnost, bodo poskrbeli pri podjetju Jezerše gostinstvo. In z razpisom, naslovljenim na mlade z področja gostinstva in turizma, za mesto v njihovi vrhunski ekipi, se začne tudi Gregorjeva olimpijska zgodba. Gregor Potočnik je študent Višje strokovne šole za gostinstvo in turizem na Bledu, smer kuhinja in strežba, kjer ga do konca študija čaka še diploma. Jaz sem se prijavil oziroma sem izbral poklic kuhara, zaradi tega, ko vidim v temo priložnost, uživam, rad kuham, enostavno čutim, da je to moj poklic, da sem lahko del te zgodbe, kuhanja, vsak dan izveš nekaj novega, zelo sem radoveden. In med drugim je bila prav radovednost kriva, da se je prijavil na razpis. Znanje in predanost delu pa odločilno, da je bil med veliko prijavljenimi kandidati izbran prav on. Tako se bo za en teden pridružil že utečeni vrhunski gostinski ekipi v slovenski hiši v Južni Koreji. Moram izpostaviti, da let je na 13. februar, takrat imam jaz rojsten dan in že sam začetek je wow. Sam dogodek dol, ki pa bo pa edinstven, nepozaben. Nova ekipa, novi ljudje, nova hrana, novo okolje, sama Koreja je lepa, pa olimpijske igre, največji dogodek na svetu, da si lahko del tega, je tudi zelo veliko. Prvi cilj te naše akcije je bil v bistvu promocija gostinskega poklica kot lepega poklica in dejansko če nisi športnik, si lahko vrhunski gostinc in greš tudi tja. To smo želeli s to akcijo ne nazadnje pokazati. Jezerškovi so bili del slovenske olimpijske zgodbe že na prvih olimpijskih igrah, na katerih se je Slovenija predstavljala samostojno. Leta 1992 v francoskem Albervilu. Zdaj ima glavno besedo v tem družinskem podjetju že naslednja generacija in biti del slovenske olimpijske zgodbe tudi njim veliko pomeni. Olimpijske igre so samo ene, tako da nam pomeni to, kar pomeni vsem športnikom, da si zraven na največjem, najboljšem, najodmevnejšem dogodku. Med drugim bo tudi naša konkurenca, evropska konkurenca na tem dogodku in tudi mi bomo tam, se pravi, sodelujemo oziroma delujemo kot najboljši. Mi smo slovensko kulinariko umestili pač v ta prostor, glede na to, da je to slovenska hiša. In tam not bomo ponujali tipične slovenske jedi. Potica bo na mesto torte ob zmagah. Svoje olimpijske igre pa poznajo tudi v gostinstvu. In Gregor si želi nekoč biti tudi član slovenske reprezentance na kuharski olimpijadi. Tudi kuhari imamo svojo olimpijado, vsake 4 leta poteka. Nam zelo veliko pomeni. Tudi mi imamo zelo veliko treningov, treba je finese dodelati, treba je veliko trenirati, tako kot športniki, mogoče ne lih tako fizično, je pa veliko psihičnega dela, okuse sprobavati, probavati nove tehnike. Kar se tiče športa, pa pravi, da je navdušen rekreativni športnik in pa tudi navijač. Podpira vse slovenske športnike, dva pa imate pri njem še prav posebno mesto. Dva moja kolega oziroma brat in sestra Lampič gre sta olimpijske igre, pa sem skoraj njihov sosed. Poznamo se od otroštva in sem na to zelo ponosen. Tako da sem strasten navijač, spremljam zimske športe. Kot športnik pa sam vem, da je veliko dela treba vložiti v delo, v šport, v treninge in zato jih spoštujem.